Svetniki so obravnavali odlok o podlagah za odmero komunalnega prispevka za obstoječo komunalno opremo na območju občine Mirna Peč ter na območju občinskih podrobnih prostorskih načrtov gospodarska cona in industrijska cona Dolenja vas. Posodobitev, kajti v tem času se je tudi kar nekaj zadev zgradilo v naši občini, vodovod se je obnovil, potem pa tudi v coni bo potrebno določene preveritve narediti in tudi skladno z novim pravilnikom smo dolžni, da to v določenem času izpeljemo in mislim, da rok se počasi približuje. V njihovi občini, tako Kasteli, sicer območja komunalno opremljajo, predvsem z lastniki oziroma vlagatelji. Računamo seveda tudi na sredstva, vendar do sedaj kakšnih državnih sredstev iz ministrstva za gospodarstvo nismo dobili, ne v industrijski coni, ne v stanovanjskih conah. Tako da računamo, da investitorji, tisti, ki so tam, potem to opremljajo, potem se pa z sekundarnim prispevkom potem to poskuša skompenzirati. Sedaj računamo, glede na razmere, da država le razpisuje določena sredstva. Ki bi jih pridobili na razpisih, sicer pa v občini na tako imenovano postajo načrtujejo tudi območja bodoče stanovanjske gradnje. Komasacija je končana. Tem je cirka 8 hektarjev površine in v drugem letu se bo vložilo, mogoče pripravljamo sedaj za gradbeno dovoljenje za infrastrukturo in če bo gradbeno dovoljenje za infrastrukturo vloženo, lahko tudi investitorji začnejo že graditi, tisti, ki so lastniki gor. Svojo priložnost v občini bodo torej lahko našli tako podjetniki kot mlade družine.